malo sam trujno, ja sam ovako čisto mali otrok, vaška, kokoška, to su takve bolj sferi, ampak to je bila tehnologija razvoja, tako je fertik. 6-7 jajč pod kokoško, ja pišek, so jarkice, so kokotiče, fertik, nič drugo ni, ne. No in potem sem nekje v drugem, tretjem razrede v šoli začel ovca gojiti, pa smo imeli dosti ovc pri hiši, pa smo to strigli, pa sestra so plela poloverja, pa tak naprej. No in potem sem nekako z 12 letom sem ta ovče rejo počasi bolj upušal in začel čebelariti, ne. Jaz sem pravzaprav za birmovski gnar, ko sem bil pri Birmi, tisti gnar zanesel tiste morince, pa sem kupil en roj. Sem tisto srbot z drevja dolj navlekel, pa zaplav tiste korpice, pa jih zilavci umazal, čisto primitivno, kot bo takrat. Ker prej so bile čebele vsaki vrsti. Ni bilo vesi, da ne bi tom tistih 5 ali pa 10 tistih slamatnih košakov bilo. Prvič so imeli med za doma, drugič pa čebele so imeli pa oploditev. No, potem sem se šel 50. leta učiti za mizarja. Kje sem že nekaj teh predavanj skroz naredil, malo ono, malo tehnologijo začel bolj spoznavati, ne samo rojenje, pa nič drugo, ne. Tada sem prvo leto vajenec naredil 3 panje, drugo leto še 9, ne. Čebelarimo pa trenutno z 2600 panjami. To je največje čebelarstvo v tem delu Evrope, ne. Se pravi, iz enega roja je zraslo dosti, ne. To je tako, da ima mati 10 otrok, pa vsi otroci pa bile po 10, ko jih je kar masa čez nekaj let, tako se tudi to pojavlja, ne. Rečemo tisti, ki je nekje v službi, pa pride domov, pa ima veselje z pesekom, ne. Tisti bo kar kuša, bo na cesti, že bo pesek z repom pomigal, pa bo gospodar točno vedel, kam mu manjka, ne. Zdaj, drugi kmet, ki ima mogoče živino, pa pride nekje z terena ali službe, on ne bo nikam šel, bo šel prvo v hlev, čebelar gre prvo v čebenjak, ne. Tisti, ki pa ima zelo rad žensko, ne, bo pa prišel domov, pa bo šel prvo v kuhnjo, pa bo ženo malo poljubčkal, pa pobožal, ne, samo tisti naj krave pa čebele na miri pusti. Ja, pa pravi čebelar pusti vse. Niti dopuste, niti ono upravlja rad čebele in je to en posebni užitek. Žena se s tem strinja, je zadovoljna, če pa ni, pa tudi tiho, ne, ja. Tada nekaj na morje, pa to mi manj hodimo, zdaj je sezona, ne. Če že te imamo bolj zimski dopust, toplice hodimo po zimi, pa tako, ne, nekako, ne. Krajinska sivka, ne, krajinska sivka, apis carnica, to je avtohtona pasma za Slovenijo. Čebele imajo socialistički sistem življenja. Tu ni mička, ti še moraš nas to narediti, on za ti še to, tako kot ja, rečemo v kapitalistički življenju. Ena najde nekaj pašo, hitro pride da mu v smicu za pleša in pove, v kjer smer je paša, čez 10 minut že brusi celi panj tako gledati, kaj je. Ne? Če je panj pun, pa če že ima 200 kilo meda notri, z istim veseljem in s tem, ki bo išli na pašo. Tak, čebela od jutra do noči, če je paša, ona neusmiljeno dela od rojstva do smrti. Če se kje razmoti, pa v drugi panj pride domov, lahko pa nase noter, kaj če, ni noben problem, ne, ampak vun ne. Vun pa ne. Da že ima ta, na primer, 100 kil meda, ona druga pa nima, da bi en dež preživela, ne. Pa pridejo dve čebele, pa bi ne vem, lahko roka v kup držala, prosim, no majčkeno kam preživela, ne. Krlote pošipljajo pa vržajo vun. To se pravi, dat nikomu nič. To je pa cilja socializma konec. Star pregovor pravi, ko je želja potešena ali pa zadoščena, je ljubezen pogašena. Največjih je takih, ki samo gleda, koliko bo dobu medal. Tisti, ki gleda samo s tem, koliko bo na leto dobu od čebel, se je hudo zmoto, da bo čebelar. Tudi te moraš imeti čebelo rad. Nič ni, ne?